Рина začne se januašem raz pritiska, pa je že tukaj februar, ko pride marec. Sinička leta lahki pri pomlad prinese, nam pa april. Koledar nam sem julenja tekrava, čas hiti, a koledar usmerjava. Vsaka stvar svoj čar in čas in kraj ima, sebe ži in tak je red sveta. Na poliči to valovi, ko pride juli, gremo si skupaj na dopust, a sonce peče še ves avgust. Koledar nam sem življenja tekrava, čas hiti, a koledar usmerja ga. Vsaka stvar svoj čar in čas in kraj ima, sebe ži in tak je red sveta. November babi, na žalost ne poti umeli, december bili, pa nas muči. Koledar nam sem življenja tekrava, čas hiti, a koledar usmerja ga. Vsaka stvar svoj čar in čas in kraj ima, sebe ži in tak te red sveta. Oprostite, oprostite, prosim, a bi jaz lahko z vam naredil en intervju. Koga bi rad naredil z mene? Ne, jaz bi rad naredil en intervju. Ja, koga bom pa jaz imut tega? V časopisu boste. O, jaz sem raj ugostilen. Ampak poslušte, če boste v časopisu, bodo vaši sorodniki, znanci, sosedje, brali o vas, kar bom jaz napisal. Se ne znajo pisat. Kaj pa brat? O, brat, taj pa najbolj trapast. Oh. Se vidite, da imamo danes bratje, same težave. O, oh, neverjetno, a vi tudi? Dnar me je dolžen, zeme pa še bojkotira. A res? Ne boste verjeli, ampak veste, da se je to že enkrat zgodilo, ja? A res? Ja, kaj pa vi zdaj počnete? Oh, jaz se pa kar naprej matram, pa umetam, kaj pa vočem? Ja, seveda, veste, ampak imate pravzaprav še srečo, da ste vi simbol sreče. Koga ste rekel? Ozadno mi eden rekel, da sem zelo šarmanten. Jaz pa nisem vedel, koga je to. Sem ga pa za vsak slučaj dvakrat okrog ušesa počil. O afektu? Ne, uveš, da nima tole tudi zvezo s tistim simbolom. Ne, veš to, jaz mislim tako, ne, simbol sreče sem hotel reči, da vi kukar srečo predstavljate, no. Točno, jaz predstavljam srečo. Ha, krasno, sem to tudi sam opazil. Ja, vsi so srečen, kadar odidem. Ampak veste, ko vas pa takole pogledam, vam pa moram povedati, da me grozno spominjate na našo lepšo prihodnost. Da na avti rekel, da sem šarmanten. Ne, nisem rekel, da je prihodnost šarmantna. Jaz sem pravim, da me vi grozno spominjate na našo lepšo prihodnost. Jaz? Zakaj? Črem pa umazan. Pa vi tudi. Jaz? Zakaj? Grd pa naumen. Veste kaj? Žalu pa ne boste.
Se ste vi začel? Jaz sem samo rekel, da ste vi dimnikar in da ste umazan in da to v dimnikarstvu pa še zdravo, namar da ne? Na umne spah novinarstvo. No prav, vas bom pa nekaj prašal, tako kot se za novinarja spodob. Kaj menite o tem? Krščanstvo pridiga revščino, socializem jo pa uresničuje. A veste, da jaz na momente tako slabo slišim, a bi mi vi kaj drugega prešal? No pa rečla takole, recimo pravijo, da bomo v komunizmu živeli brez denarja, ja, ker bomo že v socializmu vsega zapravili. Kaj menite o tem? To se pravi, da jaz v komunizmu ne bom umetel rajfunkov. Zakaj, a vi mislite, da v komunizmu ne bo več rajfunkov, kako? Pa, a mislite, da bom zaston umetel? Kulk pa je zdaj ura. Oprostite, nimam ure. Se mi kar zdel. Kaj se vam je zdel? Če bi vedel, kolik je zdaj pri nas ura, me sigurno take stvari ne bi sprašval. No, vas bom pa prašal nekaj bolj aktualnega. Vi ste z Jesenicke, ne? Jaz sem. Saj se vidi. Ali pri vas na Jesenicah, kaj občutite to prekinitev odnosov med Srbijo in Slovenijo? Ne, sploh ne vemo. Ne. Ampak če pa pretrgal odnose med Bosno pa Slovenijo, to pa nas prezrjal. A res, zakaj? Ker poble pa imeli Jesenice prazne. A boste vi silvestroval, boste silvestroval na Jesenicah? Ne, v Beltincah. V Beltincih, v Prekmurju. Ja, zakaj pa v Beltincih? Jak je vintko poceden. Ja, ampak vešte, kje so Beltinci od Jesenic? Pa kilometrine, pa mostnine, pa cestnine, pa nučnine, se to bojo vendar zelo drago. Jam pa toliko časa pil, da sem bo splačal. Vidim, da imate takole zelo dobre izkušnje silvestrovanje. Katero silvestrovanje vam je bilo najbolj všeč? Vaše. Jak sem na silvestrsk večer srečal svojo ženo. Oh, to je bilo pa zelo romantičen, kaj? Ja, ni bilo tako, ne? Zakaj ne? Sem mislil, da doma otroke vahta. Ja, to je bila pa kriza, kaj kriza? No ja. Ja, veste, sej tudi še letos bo kriza, sicer zdaj bomo imeli nemške dinarje, ne? Pa kancler Markovič je rekel, da bomo najdeli izhod iz krize. A vi veste, za kakšen izhod iz krize? Oh, teh izhodov je pa velik. Fernetiči, Podkoren, Lubel, Jezersko, pa Šentil. Ja, stop! Nehite, drugače smo prišli do Hodoša. Ja, kaj no, pa kaj me tebe, a ne veste, da tako ne, če dimnikarja srečaš, pa če držiš za knof, da to srečo prinaša. Ja, ampak morate svojega držati. Jaz svojega držim že 40 let, pa lej.